Lepo pozdravljeni, znova dobrodošli v boji družbi, znova dobrodošli v daj, začnimo teden s Lilisorom, znova se kuhamo. Jaz se bom ravno kar skuhala po temi lučmi, če se posolim, sem direkt na krožniku rezal, pa za razrezan. Jaz upam, da v teh dneh se spomnimo postaviti vodo v senco za živalice zunaj, za ptičke, se bi rekel še za miške. Pa res si v mestu ne morejo same pomagati, temperature so visoke, tudi če so v senci, ne pomeni, da so na hladnem, sami vemo. Pa jaz upam tudi, da kužko v teh temperaturah po betonu ne vozimo ven in s tem sem zaključila težit. Torej, danes je moj rojstni dan in zato sem se odločila, da bom z vami delila mojo zgodbo. Ne moje življenjske zgodbe, ampak mojo zgodbo z numerologijo. In verjamem, da z marsikaterega intervjuja se spomnite, da sem govorila o eni veliki knjigi in res je bilo tako. Se pravi, šla sem v knjižnico, pravzaprav sem šla po učbenike za strojne elemente, kajti moj takratni partner jih je potreboval za svoj študij. In hodim mimo polic in se zvrne name resnična debela knjiga, tako 800 plus strani. In na njej piše numerologija in lalala in lalala. In ker sem jaz ena taka radovedna, mucki podobna punca, bila in še vedno se imam za punco, pustimo letnice. Torej sem jaz to knjigo vzela s seboj domov. In sem začela preračunavati eno stvar, pa drugo stvar, pa tretjo stvar. In to je zgledalo približno takole. To je res ful res, ampak to je res ful res, to je res tako. V bistvu, zdaj, če pomislim, izvenela sem tako kot vi na mojih svetovanjih. Vi ste veliko krat isti. To ste pa dobesedno prav povedala, mi rečete. Sploh kakšne mlade punce, ki pridejo preveriti, kako grejo skupaj s svojimi fanti, so doskrat potem taki pa, od kje vi to veste, če ga ne poznate? Kako vi to veste? No, pa dober občutek sem imela jaz. Se pravi, moja izkušnja z numerologijo je bila popolnoma enaka. Frapirana sem bila. No, in potem sem prišla do dela v mojstrskih številih, kjer pa, veste, pride točka, ko se ti pa tako zdi too much. Tako zdel se mi je creepy, spooky, tako se mi je zdel. Eni točki sem imela občutek, da ko sem držala knjigo, da kar čuden mi je bilo, preveč je bilo res. No in za tisto obdobje sem slišala od Damjena, zapravi, tako je bilo in je še vedno imamo bivšemu partnerju, da nikoli neprej nepal ni bila takega miru pred mano, ker sem bila tiho. Tako zelo sem bila presenečena nad vsemi temi stvarmi, ki so mi pa pravzaprav ne samo, da so bile res, ampak osmislile so mi nekatere, bom rekla, stvari v mojem življenju. Sem težko življenjsko zgodbo za seboj. Zelo dobro vem, kako je, če te starši ne podpirajo, če niti ne vejo, kdo si. Zelo dobro vem, kako je, ko nimaš za položnice, ko dobesedno nimaš za hrano v trgovinah. Zelo dobro vem, kako je, ko si diskriminiran. Zdaj prav, imam kar nekaj težkih izkušenj za sabo in ko sem to brala, mi je bilo tako, aha, sej ne, da mi je to zdaj wow, super, da se mi je vse to zgodilo, ne, ampak določen smisel mi je to dalo in če sem nekaj ponosna, ampak če kaj sem, sem bila vedno oseba, ki se nikoli ni vdala v usodo, ki je pač vedno grizla, praskala in se borila. Se pravi, v tej razlagi numerološki sem prvič videla neko pojasnilo za neke stvari. In danes, 20 plus let kasneje, lahko rečem, ja, k meni, ko pride ženska, ki je bila doma tepena, vem, kaj je dajala skozi, vem, kako se počuti. Vem, kaj je mogoče lahko, pa kaj je mogoče ne more pomagati v tistem trenutku. Ne vem vsega, seveda, da ne. Ne bom rešila vseh, absolutno, da ne. Ampak je velika razlika, če nekaj izkušnje v življenju imaš ali pa ne. Se trudiš razumeti ali pa veš, kako je. Se pravi, v tistem danem trenutku, v tistem procesu, v tistem ciklu, ali tako ne rečem, ta knjiga je meni resnično pomagala, oziroma bom rekla numerologija, določene stvari razumeti in svoj življenje, se pravi neke stvari na drugačne temelje postavi, drugačno perspektivo sem dobila, drugače sem začela gledati na stvari. Mogoče še ne točno v tistem trenutku, ampak v procesu kasneje. In seveda potem, to ni bilo dovolj, jaz sem števila tu še 7, se pravi, ful sem analitična. In grem jaz najprej računati, se pravi za Damjana, potem grem računati za mojo najboljšo prijateljico. In kar mi je bilo ful zanimivo, je bilo to, da ste imela zelo podobno osebna števila, se pravi, 5 osebni števili imamo, ona dva ste imela kar 4 enaka. Kot osebe, totalno različna. In potem je moj analitični um imel kaj započeti, a ne? Kako, kje se to zdaj vidi? Kaj sem falila? In v bistvu sem skozi to začela raziskovati, kje so tiste nijansice, v katerih pa je lahko zelo, zelo enaka, skoraj da
identična kombinacija pomeni nekaj zelo različnega. Se pravi, da niso samo osebna števila, kaj zdaj ime, kaj zdaj prime, kaj so zdaj lekcije, kaj so zdaj karme, kaj zdaj sam datum rojstva, pa samo ime, pa samo prime, ko v glavnem odprl se mi je nov svet. In bom tam naredila, seveda, ker knjiga bo treba slej od prej vrniti. Sem sebi naredila ven izpiske osebnih števil, pa nekaj upornice in tako naprej. Isto sem naredila tudi za to mojo najboljšo prijateljico in še za nekaj tako prijateljic kasneje. In v bistvu tam naprej so stvari stekle same. Po eni strani, kar naenkrat je prišla ta prijateljica, da bi rekla, imam kolegico, bi mogoče nekaj podobnega še za njo naredila, meni je torej ful pomagal, ful mi je bilo dober, a bi mogoče še to še ono. In v bistvu tako so se začele oblikovati prve osebne analize, za katere sem si pa vedno želela in zatem stojim še danes, da je bistvo, da si naredi enkrat. Ne, da rataš top shop, pa dobro, jste, kot na misel mi ni prišlo, da se pa me zdaj z numerologijo res ukvarjala, to je bil resnično nekaj, kar me, a veste, ko te nekaj fascinira, pa ti je nekaj top, pa ti je nekaj super in potem kar z vsemi hočeš to deliti, pa naj gre to za balzam za lase, jaz sem lev po horoskopu, prvo sem lepo in v podznaku sem spet lev, se pravi, nam je griva zelo pomembna, jaz kot mlada sem imela lase take, da dol padaš do sredine hrbta, ful močne lase, To zdaj je približno samo tale delček mojih las prej, se pravi, trpim. No in seveda, če najdem nek kvaliteten izdelek za moje lase, seveda vse moje prijateljice ga potem dobijo, lahko jih komot vprašate. Isto velja za knjige, če najdem neko dobro knjigo, ponavadi jo potem kar za vse kupim. Moj Jakob ima celo polico knjig, ki sem jih jaz njemu kupila, ki jih še ni prebral. No torej, se pravi, tle je bil moj cilj narediti nekaj, kar bo trajno. Se pravi, da vse to, kar je mene fasciniralo, kje se te razlike skrivajo, kaj je tisto, kar ti je pa lahko neka popotnica v življenju. Ne da ti pogledaš numerologijo, pa da ti reče numerologija, ja, imate zelo analitičen um. Ne, nisem porajtala, wow. A ne, vse je fajn, da dobimo neko potrditev, da smo res taki, ali pa mogoče še bolj, mogoče je razlago druge osebe, ne? V analizi odnosa je to zelo dobrodošlo, ko včasih iste besede različnim ljudem različno pomenijo. Ne? Zapravo tukaj, da razumevamo mehanizme delovanja nekoga drugega, ki je mogoče ni žleht, ampak le čustvuje na drugačen način, dojema življenje na drugačen način. Bolj da vemo, kako mi doživljamo življenje, a ne, si mislim. Zapravo, meni se zdela velika prednost v temu, da te stvari, ki so pod površjem, ki nam ne pustijo spati, ki se nam vedno znova ponavljajo, ki nas rinajo v to neko stanje, a sem prekleta, je to moja karma, zakaj se vrtim v začaranem krogu, zakaj vedno znova ti ljudje, zakaj vedno znova taka situacija. Ne? Sem dve zelo podobni prelomnici v svojem življenju za seboj, ko sem iz danes na jutro dobila odpoved, ampak obakrat, mesece kasneje, se mi je življenje postavilo na glavo, ampak tako dobro, da hvala za odpoved. Ampak, se pravi, to je bil nek moj prvi motiv, da tako rečemo. Ne? In tako se je pač začelo. Ko govorimo o tih osebnih analizicah, ki jih še vedno delam, tako so se začele. Ampak začelo so se pa tudi druge stvari. Kar naenkrat sem dobila klici žurnala. Kar naenkrat sem dobila klici sense. Kar naenkrat so mi potem tudi na žurnalu ponudili dva odgovora na dan. Potem kar naenkrat sem pisala za Liso, pa sem bila tle, pa sem bila tam. Se pravi, vsi ti mediji slovenski nekako so se te poti utirale, portal duhovnost, ki ima fenomenalne vsebine. Jaz mislim, da ni teme, kar se tiče duhovnosti in ezoterike, ki je tam ne najdete. V slovenščini seveda so vsi tiste, ki mogoče pa niso tako zelo vešči tujih jezikov in interneta. Te stvari so kar nekako dobivale svojo pot in ta svoja pot je potem peljala tudi v Los Angeles, kjer sem pomagala snemati tečaje, kjer sem delala consulting, kjer sem jaz potem učila druge practitioners numerologije, da potem danes oni še vedno preko tega posebnega portala delajo naprej. Potem sem dala delati svoje lastne karte, ki so bile razprodane v 15 minutah, to mi je še danes čisto surrealno, v bistvu je bilo tako, prej sem rekla, dobila sem odpoved, ostala sem doma in sem si rekla, zdaj pa tako, lahko se sama seb smilaš ali pa pač nekaj narediš, najemnino pa treba plačati, položnice pa treba plačati, zdaj imaš vsaj čas za vse to, kar te veseli. No in vse to, kar te veseli, sem šla potem narediti karte in pošla mail, kaj te dnevna vodila pa mislim, da jih zdaj pošiljam od 2003. Ka bi vi vedeli, to so bili časi, ko še ni bilo MailChimpa, ko še ni bilo Schedule Post. To so bili časi, ko sem jaz ostajala ob 3 zjutraj, da sem poslala mail z dnevnim vodilom, ki sem ga naštimala večer poprej, preden sem šla v službo.
Jaz sem namreč 10 let delala v vrtu in velik del tega časa sem vrtec zjutraj odpirala. In nekaj tega časa se je vrtec odpiral 5 zjutraj, se pravi, preden sem jaz prišla z enega konca Ljubljane z avtobusi, ki takrat še niso vozili, kaj nosi tudi zdaj, verjetno ob teh urah, ne? Pogosto do službe sem mogla stati ob 3. In se spomnim tako simpatičnega komentarja enkrat nazaj, ker je sprvo se bi svedeti vodilo ob malo bolj normalnih urah. Ne? In potem, ko se je to premaknilo na ob 3, sem dobila nazaj odgovor, da Tomaž Boh, če gledaš, še danes se tega spomnim. Lili, hvala ti za vsa tvoja jutranja vodila, mi polepšajo dan, mi dajo misliti in tako naprej in tako naprej. Se pa sprašujem, ali si se ti v zadnjem času kam preselila? Drastično proti vzhodu. Ker pošiljaš ob tako zgodnih urah in meni se je zdelo to tako zelo fenomenalno simpatično, da se tega še danes velikokrat spomnim. Se pravi, že takrat sem pošiljala vodila, že takrat sem bila, bom rekla, odgovorna do tega, kar počnem, kljub temu, da še daleč stran od tega, da bi sploh razmišljala, da bi to kadarkoli ratalo profi. No in potem, po te odpovedi, se jo spravim na res te karte in pošljem samo en mail ljudem, ki so dobivali dnevna vodila, da sem pač naredila te karte, v 15 minutah je bil prvo naročilo kart razprodano, naročila sem jih pa 1000. Tako da to je bila taka zelo, zelo zanimiva izkušnja, ker mi je pa še bolj zanimivo, te karte so prišle ven, aj laj laj, to je se prav moglo biti 2.4, 2.5, tam nekje. Mislim, ne me za besedo držati. Še danes veliko ljudi, ki jih ima, mi reče, da so nenormalno natančne in da znajo biti zlobne do njih. Ne? To pomeni, da jim ne povejo tistega, kar oni hočejo slišati. Ker je pa znova bil moj namen. Se pravi, to je bil čas, ko so bile zelo moderne, ko so prišle v orakelske karte, ko smo vsi Dorin Broči brali, ko smo vsi imeli doma pa boginje, pa to, pa uno. Pa jaz se spomnim, kakva so bila moja jutra, potem enkrat, ko sem dobila odpoved, sem zjutraj sem ustala, sem si skuhala zeleni čaj in koliko kart sem potegala, knjige sem brala, saj babo sem brala, ki je tudi kar oster, moram priznati. In se tudi tle spomnim ene zanimive prigode. Berem, ne spomnim se več teme, berem in si vmes mislim, ja, no, v redu, to mogoče tam vela. In potem naprej berem, no, ti, ki zdaj bereš, si mogoče misliš, da za tvoje okvir je to napisano, ne velja, in sem se na njih in misli brat. No, podobno pa je se dogaja z mojimi kartami, ker slišim, da so ostre, da so zelo oske. In točno to sem hotla, kajte takrat vmes potem sva šla s tem Damjanom narazen, pa se je dogodil nek drug fund, pa sem bila zelo zatrpana in seveda tako kot vsaka mlada punca, se pa vsod sem iskala potrditve, da bova midva skupi, da bom tudi mene rad in tako naprej. Vsi smo kdaj bili tam. V glavnem in me je motilo to pri teh orakelskih kartah, da za Boga si to lahko razlagal v plus, v minus, pa v vse nianse vmes. Se pravi, ni bilo neke, ja, ne, pozab, kva pa ti je? No in v mojih kartah pravzaprav je bila karta ja in je bila karta ne. In je bila tudi karta nič, pač potencial je še v odločanju, določene stvari pač resnično še niso zapisane v kamen. No, v glavnem in veliko krat, če slišim tudi večinem od mojih prijateljic, pa tudi včasih mi napišete na mail, da so res zelo oske in ostre in da se ful velika zgodi, kar mi je pa zelo zanimivo, da se ful velika zgodi, da ko večkrat vprašajo isto vprašanje, dobijo isto karto. Ko da sicer virtualne karte na moji spletni strani trenutno obstajajo, so pa namenjene za ljubezenskim vprašanjem. To je bil en projekt, ki se potem do konca ni izpeljal, kajti ideja je bila ljubezen, posel, talent, v glavnem več takih segmentov bi moglo biti, kot da če ima to veselje do programerstva, z veseljem se slišimo, vidimo in speljamo naprej. V glavnem, no in potem so bile te karte in potem sem imela tudi nakit, z eno mojo dobro prijateljico Majo, ki izvrsten nakit izdeluje, delala tako 8-ke za v denarnico, to moje tudi še vse moje prijateljice, s kristalčki, pa si lahko zbral svoj kristalček, pa 8-ke v obliki uhanov, pa obeskov, pa zapesnic, še predno je to ratalo moderno kot Infinity. Zdaj, kar nekaj stvari, moram reči, je bilo ustvarjeni, ampak vedno z radostjo in vedno z srcem in vedno s spoštovanjem. Tako da, če bi kaj rekla, da sem nekaj ponosna v vsem tem času, ker ni bilo vedno lahko. Ker na začetku seveda se je numerologija zamenjevalo s prerokovanjem. Ko smo imeli na žurnalu preomenjene 2 odgovora na dane, ne? Večino vprašanj je bilo, ali me mož vara, a imam kaj šans pri tej punci. Moram pa reči, da mi je bilo takrat sila zanimivo. To
to je bilo zapravo 2-5, 2-6, 2-7, sila zanimivo, da je bilo veliko moških. Enkrat, ko je bilo res jasno, da je pač šifra, da je totalno anonimno, seveda vi pa meni morate poslati mi priimek in datum rojstva, ne, me je to zelo presenetilo. Velik del moških je že takrat zanimala numerologija, ampak seveda si mislim, če bi z njimi sedela na piro, bi rekla, da jaz to nič ne verjamem. To me je nobeno prepričal. In tudi to se spreminja, moram reči, tudi to se spreminja in tudi to mi je še več odprtosti, duhovnosti, pa se mi zdi predvsem razumevanje, da numerologija ni nek hokus pokus. Z vsem spoštovanjem do ljudi, ki imajo močno razvito intuicijo, tudi jaz jo imam, vsi tisti, ki ste pri meni nasvetovani, dobro veste, da če pride kakšno sporočilo, če pride kakšen uvid, včasih resnično noro velik vidim, pa seveda pa tudi do naslednjič pozabim, jaz to jemljem kot sporočila, ki so namenjena vam. Se pravi, ampak numerologija kot numerologija pa vendarle veda, ki se jo lahko naučimo, tako kot matematike. Jaz se spomnim profesora matematike v prvem letniku gimnazije. Njemu je šla matematika tako, kot meni jeziki. Meni je v jezikih vse logičen. Jaz ne znam inštruirati tujih jezikov, zato ker ne vem, zakaj sem zdaj uporabljala točno ta čas, pa točno tako povedala, ampak govorim pa prav, zato ker imam posluh. In tako imam posluh za matematiko, seveda njemu je šla fenomenalno, malo slabše mu je šla pa ta razlaga pol naprej. In podobno je pri numerologiji, pač ne, da se naučiti, ampak bom rekla, 20 let dela, pa tudi ne nazadnje dnevna vodila, kombinacije teh številka, ne, ker to je le letnica, pa mesec, pa sama številka, pa pol delni seštevki, ne, pa potem dan pride, pa mine, pa potem toliko, pa toliko različnih analiz, ki sem jih, verjemite, naredila v teh 20 plus letih, ti da ogromno znanja. Ko vidiš, tako kot sem rekla na začetku, ne, Damen in moja najboljša prijateljica sta bila zelo podobna števila, se pravi, tukaj, če sem nekaj ponosna, sem ponosna na to, da mislim, da sem v slovenskem prostoru uspela doseči to, da numerologijo gledamo večinoma zdaj že kot vedo. In kar mi je bilo pa tudi ful zanimivo, recimo še ena taka dogodivščina ali pa komentar, jaz imam poleg vseh teh numeroloških stvari, ki jih počnem, tudi vmes, ko sem imela delavnice, sem imela zelo veliko delavnic na področju osebne rasti, osebnostne rasti, duhovne rasti, se pravi, kako postaviti Majo, kako se postaviti zase. Vmes, ko so bile te karte boginje moderne, ne, smo izhajali iz teh kart, pa smo delali na svoji boginji, kako negovati boginjo v sebi, ker je pravzaprav ljubezen do sebe, kako svoj potencial najdeti in ga potem negovati. Prav ogromno različnih delavnic je bilo, malo so poniknile, ko sem se jaz preselila v Barcelona, Barcelona in me več ni bilo tukaj, drugi hit je bil pa potem seveda, druga udarica je bila pa seveda korona. Tako da, ko govorimo o temu, ne da se tukaj zdaj govorimo, da delam samo numerologijo, delam marsikaj, ampak zaradi numerologije so mi rekli pa tudi že marsikaj, sem bila tudi že čarovnica, pa sem poslušala, da sem začarala sodelavca in zato je zdaj or name, pa tako med nami povedano, ne vem... Če bi bil zadnji na svetu, pa tako, ne. V glavnem, marsikaj se ti tako zgodi. Marsikatera takšna pa drugačna dogodivščina, ena izmed teh, kar sem pa hotela na začetku povedati, je pa to, da sem naredila tudi oddajo, kako olajšati otročkom vstop v vrtec. Jaz sem vendarle delala v jaslih 10 let. Vem, kako je težko staršem, vem, kako je težko malčkom in vem, kako z najboljšimi nameni lahko naredimo tudi napako. No, v glavnem in... Hvaležna zelo, Maruša Boletinec je z mano usedla, vzgojiteljica in takrat tudi že podravnateljica vrta, v katerem sem jaz delala. Zelo dobre, kvalitetne, konkretne nasvete je dajala za starše in spodaj je bil komentar enega očkata, da je za razmislit, če dopuščamo, da ljudem, ki mešajo meglo, govorijo o teh stvarih. In sem bila tako malo... Stari, na začetku sem povedala, da sem 10 let delala v vrtcu. Verjetno, kaj vem o tem, s tem, da zraven mene je bila... Vzgojiteljica, podravnateljica, ki pa res ve, kaj govori, tudi če jaz ne bi imela totalno nobenega pojma. Tako da je marsikaj se ti tako zgodi, ni vedno samo ploskanje, pa ni vedno samo, da so ljudje, o moj bog, kako ste pa vi fajn, je pa res, je pa res. A veste, jaz sem, dor sem, a ne, in jaz znam biti zelo otročja. Jaz znam biti zelo otročja, zelo razigrana, zelo razposajena, sploh če kakšne kuške srečam, vsi vi, ki me poznate s kakšnimi kuški, ko smo se kdaj kje ujeli, in se spomnim tudi ene par takih situacij, v katerih pa tako človek malo pozab, da mogoče ga lahko kdo spozna. Denimo sem bila na debeli peči, totalna megla, nič se ni videl in se je nekaj s prijateljico reživa na polno seveda.
vse nam je bilo smešen. In iz te megle vam pride ena gospa in jo jaz vprašam, jo lahko vprašam, ker niso vedeli levo ali desno, nobene oznake, bolj so še tako, kje ne se zdaj zgubiva. S tem, da smo dobili peči že parkrat bila, ampak je bila taka megla, da če me vprašate takole pred nosom, nisem vedela, kje sem. No, glavno, in ta gospa reče, vi ste pa Lili, a ne, sem vas smeh slišala, sem predvedela, da ste to vi. Podobno se mi je zgodilo tudi, ko sem iz Cipernika šla dol, ena mlada punca. Jaz priznam, da sem v notranjosti tako preklinjala, kak kakšen gradben delavc, ker sem imela nove čevlje, ki so se bi potem razbolele in seveda nama s prijateljico, s katero sva šle na Vitran, so vsi govorili, da do Cipernika je pa res 5 minut, ne? In da to še je to pa čista pa že tle, a ne? No, ni 5 minut in tisti trdi čevlji, ki so meni ožurali in so se mi noge razbolele in jaz v eni točki več nisem vedela, a stojim, ali sem stabilna, ali nisem stabilna in potem ti zadnji del dolje je bil še melišče, v katerem nikoli nisem bila dobra, o glavnem, jezna sem bila na cel svet, priklinjala sem v vseh jezikih, ki sem jih poznala in nasproti gor prihaja pa je taka lušna mlada punca, polna energije, seveda ne, ni bil problem prijetno Ciprnik, 3-krat v tistem dnevu si mislim, o glavnem, vi ste pa Lilija, ne, in sem si mislila, pust me umreti v miru. Tako da marsikaj se ti tako zgodi, marsikdaj tudi mogoče ne povezuješ tem, da te nekdo pozna, recimo v DM-u na blagajni mi je tako Suzara, če gleda živjo, reka, a zdaj ste pa tukaj, pa sem si smiselno, ja, reka, ja, niste v Španiji, tako da ja, bom pa rekla, niso vedno reakcije lepe, ampak se mi zdi, da je pomembno, da pač smo mi sami do sebe lepi. In da bom vseeno rekla tudi to, če dobiš neko kritiko, če dobiš, kar se pa recimo vse upravičeno dogaja v zadnjih 2 letih, ja, res je, so trenutke, ko sem neodzivna, res je tudi, da s pisnimi analizami včasih zelo, zelo zamujam, imam velike probleme s hrpalnim kanalom, imam velike probleme s hrbtenico, imam velike probleme tudi sicer z zdravjem in z mojo spletno stranjo. Vmes se je zgodilo tudi, da se je čez 150 naročil izgubilo in sem potem velikane ugibala, iskala, lovila preko nakazil, preko plačil. Zdaj pa, če imaš ti nekoga, ki mu je ime, ne vem, Andrej Novak, ga najdeti, ni tako enostavno. Zelo, zelo veliko stvari se je dogajalo, nikoli pa ni šlo za to, da bi bilo meni vse. Nikoli ni šlo za to, da bi jaz rekel, ah, bom jutri, ah, bom drug teden, ah, boli me kaj. Vedno je bil za tem tehten razlog. Nisem pa tip človeka, da bi zdaj veliko svojega osebnega življenja delila na socialnih omrežjih, sploh ne tega, nočem hraniti. Jaz še vedno ne vem svoje zadnje diagnoze, nekaj še vedno ni čisto v redu, se pravi, ne želim hraniti bolezni in strahu. Absolutno se zavedam, da neke stvari bo treba spremeniti, ker če se v 2 letih ni poboljšal, potem je mogoče za razmisliti, da bi pisne analize sploh v celoti odmaknila oziroma čas rok za izdelavo močno podaljšala. Tako da, ja, niso vedno samo rožice in zvezdice in same lepe stvari, bom pa rekla, da mi je nekaj najlepšega na svetu, ko od vas nazaj slišim, da vam je ali analiza, ali svetovanje, ali pogovor z mano pomagal, to pa mislim, da nobena ladja, vesoljska, zlate palce, diamanten prstan, nič na tem svetu, mislim, da ne bi moglo tega nadomestiti. In z tega vidika sem hvaležna, da mi je takrat tista knjiga padla v naročje, ker jaz vedno govorim, da je numerologija mene najdla in neobratno. Mogoče ima malo več smisla, pa malo več občutka za to, ampak daleč stran od tega, da bi jaz rekla, jaz sem cela full the best, pa full cool, pa full cela rasturam. Definitivno je numerologija kot veda tista. Tako da, v kratkem, danes tukaj in zdaj. Spletna stran je skoraj čist do konca prenovljena. Zelo rada bi začela spet delati tečaj, zelo rada bi spet začela delati malo šolo numerologije, ki sem jo včasih imela enkrat na mesec. Zelo rada bi naredila bolj poglobljene tečaje, se pravi, da ni to samo neka osnova, ker če pa smo iskreni, to neko osnovo pravzaprav pa že dobite na mojem YouTube kanalu. Če vas numerologija zanima zelo nasplošno, vse te neke stvari sem že toliko povedala in delila, da mogoče ta basic osnovna šola numerologije, sploh če pride pa poštev, ker imate itak že na internetu. Z moje strani, če bi rekla, kaj so mi najlepše izkušnje, to mi veliko krat na intervjujih vprašajo, absolutno ta preporod. Absolutno, ko nekdo pride k meni, pa tega je kar velik, pa bi reči, 3 leta nazaj sem bila pri tebi,
res ene stvari sem si res tako postavila, kot je treba, zdaj sem, ampak tudi moški pride in reče, okay, ne vem, kako ne se obrnem, iščem odgovore, ne vem, kje ne iščem odgovore, ker se mi zdi fenomenalno, spak v družbi, kjer smo večinoma fantke vedno vzgajali, da ne smejo jokati, ne smejo pokazati svoje šibkosti in tako naprej. Pa, a veste, izbira imena za otročka. Tako mi je lepo, ko pa ponovadi dobim še slikca otročka, ki je prišel na svet. Tukaj imam ogromno zgodbic, ki bi jih lahko delila z vami, res veliko. Ena zelo simpatična zgodbica je bil Ata, je pa prišel on na svetovanje, vse kombinacije smo naprej pripravila in potem me pokliče, zdaj pa je rešla v porodnišnico, zdaj sem se še sam probleč, že laufam, že laufam. In mu jaz vse razložim in je tako tišina na drugi strani in reče, a bi ti bila tako prijazna, pa bi tole men dala na mail, ker ste ene besede nisem zastopil. Samo tistvo, ki še laufu v porodnišnico in tako naprej, ta, jaz ste ene besede nisem zastopil. To mislim, da se bom do smrti tudi zapomnila. Tako da recimo, da mogoče bi pa lahko naredila še eno oddajo o temu. Če imate vi kakšno idejo, kaj vas zanima, kar se tiče numerologije, ker bom pa rekla, s tole prenovo spletne strani, če sem pa kaj ugotovila, sem pa ugotovila, da prodajalc nisem. Ko pridete vi k meni na biznis svetovanje, idej imam ziljon. Veliko, ker pridete k meni, pa mislite, da bo to zdaj samo datum, pa samo kjer naziv, pa kjer naslov, pa mogoče kjer obarvo na stene, a ne, pa koliko črko logo, a ne, ampak veliko, ko dobite ful več od tega, ne, dobite tudi neka znanja, prej sem omenjala, Sfeng Shui in tako naprej, pa ful imam kreative, ful imam nekih idej, ful imam nekih zamisli, kako še to zamerati, lepo povedati, in ne moravati smo za vsi, ne, Kovačeva kupila je bosa, tako da, kar hočem povedati s tem je. Če imate kakšno idejo, kaj vas zanima, kakšne oblike numerologije, osebne rasti, osebnostne rasti, duhovne rasti bi si želeli, kakšne oblike mogoče ali delavnic, ali analiz. Najnovejše analize so video posnetki, seveda, da svojo rokico pa hrbtenico prihranim. Se pravi, hvaležna bom za ideje, kaj ti vidim, da če kaj nisem, nisem top shop, ker moram po pravici povedati, da ko so mi prenovili spletno stran in sem prišla na uvodno stran in to ni bilo več samo ti prispevki, to brezplačno, to vam to, a še en tak trpela. E, še zdaj malo trpim, pa mi marsikdo pove, pa je res ogromno, ogromno stvari in osebinje brezplačnih na moji spletni strani. Pa so dnevna vodila, tedenska, mesečna, letna, pa je za vihek osebna rast, kjer ogromna delavnica, ogromno nekih delovnih zvezkov, ogromno nekih prispevkov, pa je za videh numerologija, ker kot pravim, neko minimalo šolo numerologije lahko že kar tam naredite, ne? Ampak jaz še vedno imam pol slab občutek, tako da, dejte mi tukaj malo pomagati. Dejte mi še kakšno idejo, predlagite mi, kaj vas zanima, da se lahko potem tudi po vas ravnam. Tudi same oddaje največkrat so rezultat tega, kaj me vi sprašujete, kaj je tisto, kar vas zanima, kaj je tisto, kar mi počnemo, ali na svetovanjih, ali mi na socialnih omrežjih mi pišete vprašanje. Tako da jaz bom zaključila z besedami, vedno sem si želela numerologijo delati zato, ker vem, da numerologija lahko pomaga. In če sem si česa kdaj želela, ali pa vedno želela na tem svetu in v tem življenju, je pomagati. Sama velikokrat nisem imela podpore doma, veliko bolečih izkušenj imam za seboj, ko so mi tuji ljudje pomagali, ko se jim ne moram zahvaliti, ko jim ne moram povrniti. In zelo verjamem v to, da to, kar dajemo, dobimo, tako ali drugače. In zdaj, jaz ne vem, ona štorkla, nekaj mene tle dol vrgla, ne med indijance, je očitno vedla, kaj počne, ker med indijanci sigurno do numerologije ne bi prišla. Tako da bom zaključila z besedami, tukaj sem za vas, na tak ali drugačen način. Tako da vedno sem si želela, da bi bile vse te stvari, vse te interakcije takole med nami in se mi zdi, da pred korono, pa sploh pride, sem se jaz preselila v Barcelono, bom rekla, no? Ko so bila leta srečanja bolj pogoste, delavnice bolj pogoste, ko vsak november je bila delavnica za leto, ki prihaja v Ljubljani, v Mariboru, v Novem mestu, v Kopru, v Novi Gorici. Se pravi, in tudi smo se vsako leto srečevali in tudi zgodbe smo se med sabo delili in se dostkrat zgodilo, da se tako tam marca, augusta spomnil, joj, juna, gospa, kako se je pa odločila, kaj se je zgodilo in pak je bil november, kaj je bilo. Tako da to interakcijo vsaj jaz pogrešam. Moram reči, da ok, Zoom pa vse te stvari meni omogočajo zagotovo dela tudi znova z ZDA. Tudi ko sem v Ekvadorju z vami lahko delam, a ne, tam pač malo bolj zgodaj ostanem, pa je pri nas ura 2-3. Pogrešam pa ta osebni stik. Tako da, zahvaljujem se vam za vaš čas in za vašo pozornost, pa sem mislila, da bom govorila samo 10 minut, pa vidim, da je bilo kar pol ure. Torej, z veseljem sem delila mojo zgodbico ali pa del moje poti z numerologijo, predvsem pa si želim, da bi numerologija še naprej v Sloveniji
hodila po poti vede, veliko numerologov je v Sloveniji in vesela sem, da je temu tako. Jaz tega ne vidim kot konkurenco, ampak vidim kot to, kako zelo žlahtna je numerologija in kako zelo mogočna veda je. In če nič drugega, naj nam pomaga pri tistih težkih trenutkih, ali pa takrat, ko nas firma smatra, kaj nam drugo leto prinaša, pa dajmo se zavedati, da je pravzaprav veda.